Slovenija je mala država in to nas veliko krat omejuje. Naprimer, v glasbi. V tem smislu, da ni veliko prostora za določene žanre glasbe. Rock, hip-hop, jazz in še kaj bi se našlo. Preprosto, če je poslušalcev jazza 5%, je to pri nas 100 tisoč ljudi, v Ameriki pa 15 milijonov. Je razlika, ne? In če kdo je prav, da nacionalni medij, ki je plačen z naše strani, nekaj časa nameni tudi tej glasbi in mladim neuveljavljenim glasbenikom. In dobro je, da to dejansko počnejo. Sklop otroškega in mladinskega programa ob ponedeljkih ob 17.25 je oddaja že nekaj časa, kjer se lahko torej mladi neuveljavljeni bendi dokazujejo, predstavijo svoje delovanje. V enem izmed preteklih ponedeljkov se je predstavila z naših koncev šentjurska punk skupina Alice, danes pa se bo predstavil 19-letni Martin Fijavš iz Šentvida pri Grobelnem, sicer dijak srednje zdravstvene šole Celje in njegov žanr je hip-hop oziroma bolj natančno povedano rap. Martin, kaj tebi pomeni, da si se lahko pojavil v tej oddaji in se predstavil? Ja, nekaj velikega, ne. Najprej se sam trudiš nekaj dosežiti, ampak s pomočjo medijev, s pomočjo, ne, ne gre. Uh-huh. Ne, se ne da tako uspeti, ne, ko pa recimo, da te snemajo, pa tako več ljudi nekaj zve tep, ne. Uh-huh. Kot pa, da se uh-huh. sam promoviraš in celo življenje sam nekaj delaš, ne. Uh-huh. Se ti pa kdo pomaga zdravanje, pa tukaj laže, ne, pol uspeti v življenju. Absolutno se strinjam. Vodaj, ki je sicer bila posneta vnaprej, si se srečal tudi z znanim slovenskim reperjem Zlatkotom. Verjetno si dobil kakšen nasvet, verjetno ti to tudi veliko pomeni. Ja, to je bilo super. Najboljše izkušnje, no, ko lahko enega reperja osebno spoznaš, ki je že velik dosegel, ki je velik naredil, ti da nek nasvet. Vse, kar mi je povedal, je to, da moram strajati naprej, da se ne smem predati, pa da še naprej širiti musko, da hip-hop ostane v Sloveniji. Dobro. Pa še ena stvar, pri repu je tako, da se veliko krat črpajo besedila, ki so predvsem glavna stvar celotnega tega žanra, iz osebnega življenja, iz neke družbene kritike, iz stvari, ki v življenju počneš. O čem točno ti repaš? Ja, repam predvsem o, ne, kaj se dogaja, recimo po državi, kakšno je stanje, pa tudi so nekateri komadi bolj pozitivni, nekateri so bolj več sporočila noter, da se da kaj spremeniti. Eden izmed komadov je na primer o beguncih, pol naredili smo tudi komad za zdravstvene delavce, koga še noben v Sloveniji ni, pa tako pride tudi ljubezenski komadi na vse zadnje, tudi bolj počas, o vsem pišem, no. Je pa predvsem moja motivacija to, da dajem sporočilo ljudem, pa da so sanje, da se glive, da vsak let nekaj doseže. Tako sem jaz prišel do RTV, ako si nikoli nisi mislil. Odlično, super. Martin, hvala. Torej, danes ob 17.25 si lahko pogledate torej na... na prvem programu RTV Slovenija, tako oddajo in boste videli tudi, kako se bo predstavil mladi glasbenik iz naših koncev.